Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dober večer. Danes gostim, lahko bi rekel, največjega ali pa najbolj ustrajnega ustrajnika Aleša Primca. Dober večer. Dober večer. Aleš Primc, vi ste javnosti predvsem znani, tako kot sem rekel, ustrajnik. Ustrajate pri referendumih o družinskih zakonih, po, ko je bil Janša zaprt, ste ustrajali. Zdaj ustrajate proti Jankoviču. V glavnem ste ustrajnik. Ja, meni se ti pomembno, da eno delo začneš, da ga končaš. Tudi prijedi sem tak. Ne grem od mize, dokler ne pojem. Tako da, tako sem me naučil doma in očitno bo tako do smrti. Ja. Zdaj, deva na najbolj aktualen dogodek, eno tako res že klasično manipulacijo aktualne oblasti oziroma teh levih, progresivnih, kakorkoli, sil, ki so trenutno na oblasti. Tako kot vsako leto, smo letos tudi imeli parado ponosa, tako ji rečejo, ne vem zakaj, ki se je zgodilo to, da se je skupina mladih ob cesto postavila s transparentom, na katerem je pisalo spola sta zgolj dva. Odziv je bil, ta parada ponosa ima sicer namen strpnost do drugače mislečih in tako naprej. Odziv je bil agresivno zmerjanje, žaljenje, celo metal so v njih stvari, policija jih je mogla zaščititi. V medijih smo pa prebrali, da so bili napadeni dva ali trije udeleženci tega pohoda. Ja. Kako to komentirati? Oni vejo, da je napad najboljša obramba. Ne? In ko so videli, da so naredili napako, oni so objektivno naredili napako, da so planili po transparentu mladih Slovenske demokratske stranke in takrat so vedeli, da morajo začeti reševati zadevo in so se pač po mojem mnenju zmislili vse te napade, ker vi morate vedeti, da oni so zelo izkušeni organizatori in imajo najboljše učitelje na zahodu, kako se organizirajo shodi. In oni imajo vsak detajl te njihove LGBTQIA plus parade posnet. In če bi se karkoli zgodili tega, kar oni govorijo, ne, v resnici, bi oni takoj začeli vrteti fotografije in pa videoposnetke. To je pač ena od osnovnih stvari, ki jih vsak izkušen organizator naredi, da poskrbi za dobro fotografsko in pa video pokrivanje svojega dogodka. Prvi za to, da imaš najboljše posnetke za oglaševanje za naslednje leto, drugi za to, da lahko takoj medijem razpošleš najboljše posnetke, da se širi glas o tvoji prireditvi. In tretji razlog je tudi zelo pomemben, če se zgodi kakršenkoli incident, da lahko o tem poroča sam, da nisi odvisen od televizij in tako naprej. In jaz sem prepričan, da oni so to tudi naredili. Oni so tako izkušeni organizatorji, da so to naredili in če bi karkoli bilo, bi oni v resnici to takoj začeli kazati. Ampak kar ste vi videli, kaj? Poglejte, vi niste mogli videti nobenih posnetkov, kako naj bi, ne vem, kdo pretepal udeležence te LGBTQIA plus parade in tako naprej. Tako da, jaz mislim, da so oni morali odreagirati za to, ker so sami napadali transparent SDM-a. Moram pa reči ob tej priložnosti, da se zahvaljujem in čestitam SDM-u, da je naredil zelo kulturno manifestacijo normalnosti na tej LGBTQIA plus paradi. Oni so obesili zelo enostaven, samoumeven za 99,9% ljudi v tej državi normalen transparent. Spola sta dva, moški in ženski. A je res, a ni res. Se pravi, to je nekaj najbolj normalnega. Ne? In oni so odreagirali
Ne? Oni so odreagirali, kot da bi biku pomahal z rdečo deko. Ne? Se pravi, za njih pa to ni normalno. Ne? In jaz mislim, da se niti fantje pa punce v SDM-u niso zavedali, kaj so s tem transparentom naredili. Jaz mislim, da so oni hoteli pač postaviti nek transparent, dati neko sporočilo normalnosti na tem dogodku. Pokazali so pa rdečo deko biku, ki seveda ni mogel drugače, kot da se je odzval. To je tudi en od dokazov, da v resnici sploh ne gre boj za pravice manjšin, neke manjšine, ampak da gre za ideologijo. To drugo kot ideologija ne more biti. Kako te lahko razjezi, da nekdo drugače misli kot ti, pa še prav ima? Biološko je to nesporno, zdaj, kaj se ljudem v glavah dogaja, se jim dogaja marsikaj. Ne? Tudi Hitler je verjetno nekaj na polju. Ne? Vi morate vedeti, da LGBTQIA plus gibanje je v resnici ideologija za popolno spremembo družbe. Spravi, to je ideologija, ki želi uničiti družino, želi uničiti moški in ženski spol in želi zavladati svetu. Ne? In oni so prepričani, da če bodo uničili družino in če bodo ljudem ubili razumevanje spola, naravnega spola, moškega in ženskega, da bodo to pač ta svoj cilj dosegli na ta način. Zato je seveda za njih vsako omenjanje narave, vsako omenjanje moškega in ženske, moške in ženske ljubezni, otrok in tako naprej, materinske in očetovske vloge, neki strahotno razburjajočega, ne? Ker to ruši tisto njihovo temeljno logiko, ki jo hočejo usil družbi, da pač mama in oče za otroka nista pomembna in da seveda moškega in ženskega spola naravnega ni. Moramo pa vedeti, da ko se v neki družbi uvedejo posvojitve v LGBTQIA plus razmerje, posvojitve otrok, ne, potem grejo stvari z izjemno hitrostjo naprej. Se pravi, potem dobi ta ideologija, dobijo ti nasilneži izjemna krila in izjemen zalet. In to se zdaj dogaja po Evropi, to se dogaja po celotnem zahodnem svetu in to se bo začelo dogajati tudi v Sloveniji. Vi ste lahko slišali v teh dogodkih v okviru LGBTQIA plus parade, da oni odkrito napovedujejo zahtevo za njihov vstop v šolski sistem. Ampak kaj oni hočejo v šolskem sistemu? Ne? Oni hočejo v šolskem sistemu od vrtca naprej, se pravi vrtec in osnovna šola in potem tudi srednja šola, otroke in mlade prepričevati, da lahko spremenimo spol. In želijo k temu tudi nagovarjati. Mi vemo, da se otroci tam v puberteti soočajo sami sabo z nekimi problemi, ki se jim zdijo težki in tako naprej. In seveda oni v tem obdobju izkoristijo to labilnost, te težave mladih, ne, in jim ponudijo čarobno palico rešitev. Nisi pravega spola, to je vir vseh tvojih problemov. In seveda, žal je potrebno povedati, da mednarodne raziskave kažejo, da so pri tem svojem prepričevanju izjemno uspešni. Od 30, v nekaterih primerih pa tudi 40% mladih, ki grejo od vrtca do konca srednje šole skozi ta proces, se na koncu tega procesa identificira kot LGBTQIA+. Zato je treba, zdaj, ko smo v Sloveniji na začetku soočeni s temi njihovimi zahtevami po radikalnem vstopu v šolo, to preprečiti. Lahko povem, da v Gibanju za otroke in družine pripravljamo priročnik, s katerim bomo izobrazili mame in očete in otroke, kako se tej ideologiji v šolah upreti in kako s tem seveda zavarovati svoje otroke v šolah in vrtcih. Da poživiva tole. Kaj pomeni B v LGBT? Ja, B pomeni biseksualno. Kako, ne? Če je več spolov po njihovo? Ja. Oni trdijo, ne, da pač je ta spolnost lahko ni zvestobe. Ne? Se pravi, ja, kaj sem hotel reči? Ne? Se pravi, homoseksualno so med moškim in moškim. Ja. To je en spol, med žensko in žensko, ne? Ali pa eni, ki jim je vse en, ampak ja. Še zmeri med dvema spoloma, ne? Tudi v njihovih začetnih. Včasih je bilo samo LGTB, ne? Zdaj je črk maske rekel, kmalo bo abecede zmanjkali. Ne? Ja. To je bilo očitno še iz tistih časov, ko so oni še tudi sami verjeli, da sta dva spola. Ne? Zdaj so nehali, tako da bi tam mogli narediti XY na mest B. Ja, se strinjam. Ne? Ampak toliko o njihovi konsistentnosti. Ne? Zdaj, no, gledajte, veš, to je treba jasno povedati. Oni so konsistentni.
Oni so konsistentni v tem, da ves čas lažejo, zakaj jim v resnici gre, v resnici pa jim gre za to, da pridejo do naših otrok v vrtcih in šolah. Ker stopnja rodnosti med, v teh LGBTQIA plus skupini, ne, je izjemno nizka, kljub temu, da celoten Zahod že skoraj da omogoča za njih umetne oploditve. Se pravi, oni si v resnici, v veliki večini, ne želijo otrok. In seveda, če hočejo, da se to gibanje, ta ideologija nadaljuje, ne, potrebujejo koga? Potrebujejo naše otroke. Potrebujejo oprat možgane našim otrokom. Zato ta njihov agresiven vpliv na šolo in zato želijo naše otroke, dostop do naših otrok v šolah. Je treba pa še eno stvar povedati. Oni otrokom obljubljajo, da bodo, če bodo sledili njihovi ideologiji, lahko spremenili spol. To je velika, velika laž. Ne? Spol je genetsko vezan na kromosome XX, XY in lahko odrežeš vse primarne in sekundarne spolne znake pri človeku. Ne? Ta kromosomska zakonitost moškega in ženskega spola bo ostala. Se pravi, spola se v resnici ne da spremeniti. In to, kar oni trdijo, da bodo lahko otroci spremenili spol, če se bodo recimo punce odrezale prsi, ne? Ali pa če si bodo fanti odrezali moški spolni organ, da bodo s tem spremenili spol. To ni res. S tem bodo te otroke samo pohabili. In treba je zelo jasno povedati, ta ideologija, ne, sloni na pohabljanju otrok. Ne gre za spreminjanje spola, ampak gre za pohabljanje otrok. Zdaj, da sem prebral, zdaj ne bom se odstotka spolnil, ampak da je med to populacijo odstotek samomorov izredno, izredno visok. Daleč nad poprečjem v posamezni državi. Zdaj, za tole temo, preden greva še na drugo, tudi zelo aktualno temo, pomembno, eno vprašanje. Oni pravijo, poslušali smo tudi predsednico Republike, mogoče še to, ne, ni šla na mašo za domovino, šla je pa to podpred. Zdaj tukaj lahko rečemo, da je Borut Pahor bil res kar kot predsednik dober, je pokrival vse. Ampak oni se borijo za neke pravice. Katere pravice v Sloveniji nimajo? Ne, oni se ne borijo za pravice. Oni se borijo za to, da bi prišli do naših otrok v šolah in da bi celotno družbo prisilili, da bi začela živeti po njihovo. To je njihova cilj in zato se oni borijo. To, kar pa govorijo o pravicah, to je pa samo maškarada, ki je pač namenjena zavajanje ljudi. Se pravi, njihov cilj je priti do naših otrok v vrtcih in šolah, da bodo lahko izvajali to, kar sem prej opisal nad njimi in pa seveda, da bi cela družba živela po njihovo. Ampak, glejte, jaz sem prepričan, da se to ne bo zgodilo. Dogajajo se veliki upori. Ravno danes sem bral Daily Mail v Združenem kraljestvu, v Veliki Britaniji, ne, objavil članek, kako zahtevajo zdaj, kako izgleda ta pohabljanje otrok v angleških šolah in kakšni učbeniki se pripravljajo. No, in gledal sem tudi že odzive staršev, mater in očetov. Moram reči, da je izjemno močna v nasprotovanju tej ideologiji v Angliji muslimanska skupnost. Muslimani so postali vodilni v gibanjih za zaščito otrok v angleških šolah. Pridružujejo se jim pa tudi drugi, predstavniki drugih verskih skupnosti, tako da muslimani napovedujejo tukaj boj do zadnje kaplje krvi in jaz verjamem, da ne bodo odnehali, ne? Ker v muslimanskem svetu je pa ta naravno dojemanje družine in pa moškega in ženskega spola veliko močnejši, bolj zdrav, kot je pa v zahodnem svetu in verjamem, lejte, da v Angliji ta zadeva ne bo šla skozi prav zaradi muslimanskih družin, ki seveda tega ne more sprejeti. Popravite me, ampak nisem še videl muslimanske države, kjer bi imeli parado ponosa. Ne? Prizadevajo si, ampak tudi jaz se ne spomnim. Tako da, mislim, da so še najdlje prišli v Turčiji, pa tudi tam mislim, da še niso speljali, pa saj ne nekaj velzga. No, zdaj pa greva na ta tema je seveda zelo, zelo, zelo pomembna, ker dolgoročno vpliva na spremembo družbe. Mogoče še to, vi ste uspeli dokazati, da Slovenci in Slovenke tega ne želimo.
Na referendumih je, so vsi poskusi zakonov padli, so, jih pa, so ga pa še zmeri spravili skozi, skozi ustavno sodišče in s prepovedjo referenduma. To je žal res. Oni so trikratno voljo ljudi na referendumu povozili. Žal ljudje, ko so volili na volitvah, niso imeli v prvem planu teh vprašanj, ne? Ker jaz sem pripričan, če bi ljudje se na volitvah odločali o podpori strankam, ki podpirajo družinske vrednote, pa tistim, ki ne, bi imeli danes drugačno vlado. Ampak žal so bile na volitvah druge stvari v ospredju in tako imamo zdaj vlado, ki je radikalna v tem smislu, ki obljubila na veliko, da bo omogočila LGBTQIA plus lobiju vse tisto, kar si oni želijo. Jaz verjamem, da do tega ne bo prišlo tudi zaradi našega delovanja. Poglejte, mi, kot sem že prej rekel, bomo v naslednjih mesecih in letih vložili zelo veliko časa, moči in tudi denarja v to, da bomo izobrazili mame in očete in otroke, da se bodo temu v šolah na te osnovni ravni uprli. Izobrazili bomo tudi učitelje, kako se temu upreti, tako da jaz verjamem, da jim tudi v Sloveniji ta zadeva ne bo uspela. Je pa velika škoda, da se toliko ukvarjamo s temi vprašanji, ker imamo v Sloveniji bistveno, bistveno večje vprašanja in jih prav te teme, se pravi LGBTQIA plus teme, povzročajo težave. In sicer to je vprašanje slovenske demografije. V Sloveniji prav v tem letu recimo imamo približno 5% otrok rojenih manj, kot je bilo lansko leto v tem času, 5%, pa že lansko leto je bilo drugo, leto za drugo najnižjo rodnostjo v slovenski zgodovini. Se pravi, leto se nam obeta. Jaz sem pripričan, da tudi zaradi tega, ker je tako močno LGBTQIA lobi v ospredju, najnižja rodnost v vsej slovenski zgodovini. Tako da mene motijo te teme tudi zato, ker nam onemogočajo, da bi se pogovarjali o tem, kako okrepiti materinstvo in očetovstvo, kar je ključna razvojna naloga Slovenije, če hočemo kot narod, kot družba preživeti in če hočemo imeti približno stabilen pokojninski in pa zdravstveni sistem. In žal imamo pač vlado, ki to podpira. Ena prvih ukrepov je bilo ukinitev urada za demografijo. Ne? Ja. Pa imamo pa tudi velikega šerifa ljubljanskega Zorana Jankovića, ki lahko počne, vidimo, da je dejansko kar hoče. Zdaj je bil, lahko rečem, spet, zopet in znova oproščen. Pred leti je na televiziji Zagrebški rekel, jaz ne bom nikoli obsojen zato, ker sem proti Janši. Danes vidimo, da je res temu tako. In danes lahko dela popolnoma nezakonite stvari, ne da bi se mu karkoli zgodilo. Mi lahko rečemo za slovensko sodišče, kot ja pride Janković, da so to Jankovićeva sodišča. To se je zdaj izkazalo že x-krat. Tako da od sodišč žal zaenkrat še ne moramo pričakovati, da bodo onemogočile Jankoviće lumparije. Žal ne moramo pričakovati tega tudi od sedanje vlade, žal tega ne moramo pričakovati od ministrstva za naravne vire, ker sta tako vlada kot ministrstvo za naravne vire, ko govorimo o drekovodu oziroma nezakonitem protiustavnem, predvsem pa smrtno nevarnem kanalizacijskem kanalu preko 90% naše vode, ne, da ga bo kdorkoli od teh ustavil. Se pravi, vlada je črno na belem v odgovoru na izredno sejo odgovorila, da ni, da ne bo ukrepala, da ne bo ustavila gradnje. Isto je reklo ministrstvo za naravne vire, isto mi je napisal inšpektor za okolje, ko sem ga pozval, da naj na podlagi pisma predsednice države ustavi gradnjo. Ker tam noter je Pirc Musarjeva navedla zelo veliko, zelo strokovno, pravno argumentiranih razlogov, zakaj bilo to treba narediti. In jaz sem potem poslal to pismo na inšpekcijo in sem rekel, pogledajte, v pismu predsednice države je ogromno argumentov, zaradi katerih morate ustaviti gradno in prosim, da to tudi naredite in obveščate me o tem, kaj bo se naredil. In potem je seveda inšpektor Andrej Pleško odpiše, da ne bodo nič naredili. Tako da državne inštitucije in sodišča Jankovića več kot očitno ne bodo ustavili. Če hočemo imeti v Ljubljani v naslednjih letih pitno vodo v pipah, če nočemo, da nam bo voda v pipah smrdela, če nočemo, da se bomo zastrupili s to vodo, ne, potem je nujno, da ga ustavimo mi. In
Diktatorje se lahko ustavi samo na en način, potem, ko seveda ima podrejene vse inštitucije, z velikimi množicami ljudi na ulicah. In k temu jaz vabim ljudi. Mi imamo v ponedeljek 26. junija že peti veliki množičen shod proti Jankoviću in lepo vabim vse ljudi, da pridejo in zaščitijo svojo pitno vodo. S tem bodo zaščitili pitno vodo za sebe, za svoje otroke, svoje vnuke in tudi za vse tiste rodove, ki prihajajo za nami. Ker vedeti moramo, ljubljanski vodonosnik, tam, kjer se zbira in črpa voda za Ljubljano, ni jezero, ki bi ležalo pod površjem, ampak gre za vodo, ki je nabrana med kamenčki. Med kamenčki, med prodom. In če bi prišlo do onesnaženja z fekalijami, če bi prišlo do velikega razlitja, ne, potem se ta svinjarija nabere na te kamenčke in ni mogoče spucati. Se pravi, ta voda ne bo tekla, ampak se bo tam vzpostavil nek nov ekosistem in se bo to vedno znova in znova voda onesnaževala. Tako da ni možno te vode očistiti. Včasih rečemo, ja, bomo pa popravili napako. Veliko napak, ki jih naredimo v življenju, je možno popraviti. Ampak to napako, če se nam bo zastrupili 90% vode, ki jo načrpamo za Ljubljano, ne bo mogoče popraviti po mnenju strokovnjakov v 50 ali 100 letih. In predstavljajte si, kako bo izgledala Ljubljana, če voda v naših pipah ne bo pitna. Tako da zdaj imamo možnost, da vodo zaščitimo in jaz verjamem, da se bojo ljudje zavedeli tega. Je pa nekaj res, da Janković in mediji delajo vse za to, da se ljudje ne bi zavedeli, za kako nevarno stvar gre pri tem drekovodu. Zdaj videli smo lahko, da so medijska poročila potihnila, Janković dela vse, da se o tem ne bi govorili. Zato je zelo pomemben ta naš vsakokraten mesečni shod, ker takrat dvigamo zavest vse Slovenije in cele Ljubljane o tem, da se ta zadeva dogaja in da je voda ogrožena. Zato je zelo pomembno, da nas je veliko na tem shodu in res vabim vse, ki nas zdaj gledajo, da si vzamejo čas in pridejo. Eni pravijo, ja, Aleš, daj ti tole nared, ob eni taki uri, da bo lahko več ljudi prišlo, ne vem, ob 7 zvečer. Veče, če mi pridemo tja ob 7 zvečer, pa ni medijev, pa ni tam Jankovića, ne? Pa ni tam mestne uprave, ne? Bomo sami sebi na men. Mi moramo prijeti takrat, da nas ljudje in celo Ljubljana slišijo. In to je ravno pač pred sejo mestnega sveta. Pred sejo mestnega sveta hodijo mestni svetniki na sejo, zaposleni v mestni upravi so tam, tudi tisti, ki sodelujejo na seji, predstavniki mestnih podjetij, vodovode in tako naprej, prihajajo in slišijo, kaj se dogaja. Ne? Se pravi, mi neposredno vplivamo na dogajanje na seji mestnega sveta in tudi na razmišljanje ključnih ljudi v Ljubljani s tem, da imamo shode takrat, ko se tam noter dogajajo stvari. Tako da, lepo prosim, ne toliko razmišljati o tem, da bom najdel, ne vem, 3, 5 ali 10 razlogov, zakaj ne bi prišel. Ampak vzem si čas in pridi za neko pomembno zadevo. Poglejte, če si bolan, tudi če imaš veliko stvari, pustiš pa greš domov, pa greš zdravniku ali pa domov, zato da se boš pozdravil. Če kdo umre, greš tudi na pogreb, pustiš službo pa greš. Lejte, enkrat na mesec, mislim, da dokler ne rešimo ljubljanske vode, je odgovornost in dolžnost vsakega Ljubljančanka in Ljubljančana, pa tudi tisti, ki niso Ljubljane, da pridejo na ta shod. Enostavno gre za tako pomembno zadevo, ki se, kot sem že prej rekel, ne bo dal popraviti, ne? In potem se po glavu točiti, zakaj takrat nisem prišel, ne bo imel nobenega smisla. Tako da vzemo si čas in pridemo na shod in pokažemo, da ne bomo pustili, da se nam ta voda vzame. Torej, da poveva še enkrat, se pravi v ponedeljek ob 14.30 pred mestno hišo, tako v Ljubljani. Ja, ta aktivni državljani je pomembno biti, posebej takrat, ko imamo ali župana, v tem primeru tudi vlado, ki dela stvari po svoje oziroma si prikraja pravno državo, prilagaja pravno državo in seveda, če ne bi imeli vlade takšne, kot je, bi Janković težko to speljal. So delajo v sodelovanju in tudi na drugih področjih. Zdaj, mene v studiju kličejo ljudje, pravijo, zdaj pa so stvari grejo tako daleč, zakaj se Aleš Primc, Pavle Rupar, ne vem, sindikat kmeto in tako naprej ne združijo, pa rečejo, dajmo pa narediti, recimo jesen, en res velik vseslovenski protest proti vsemu, da pride res ogromno število ljudi in da pokažemo te oblasti, da
so skrenili, da je dovolj. Se bote pogovarjali, se bote zmenili. Evo, jaz sem obljubil takrat, da bom vsega vprašal, pa bom rekel, dejte se zmeniti, pa skupaj naredite eno zadevo. Meni se to zdi odlična ideja, tako da moja beseda, da sem za to zadevo, evo, tukaj le jo dajem. Tako da upam, da bo to tega velikega shoda res prišlo, čeprav veliki shodi so že bili. Pavle Rupar je imel izjemno velike shode, največje shode po letu 90 v Sloveniji, v letošnjem letu. Naši shodi so tudi odlično obiskani. Je še neke rezerve, tako da res vabim, da pridete, ampak ključno je to, kar mislim, da je ta gospod ali pa ti ljudje, ki predlagajo ta velik shod, pokazati je treba, da se bo se združili. Ne samo z ljudje v velikem številu, ampak tudi vsi ti, ki vabim ljudi na družbene aktivnosti, da pokažemo, da sodelujemo. Jaz mislim, da to sporočilo ljudje tudi še pričakujejo in se mi to zdi zelo dobra ideja. Bi pa mogoče samo še ene dve besede o tem, ker si prej govoril, aktivni državljan, posebno pomembno takrat, kadar je taka vlada kot je. Jaz bi rekel, da za aktivno državljanstvo se je treba vzgajati in jaz bi si želel, da bi bili mi ves čas aktivni državljani, ne glede na to, kakšna vlada je. Se pravi, mi se moramo zavedati, da te javne stvari, ki vplivajo na naše življenje, so tako pomembne, da jih nikoli čist zares ne smemo spustiti iz rok. Se pravi, da moramo vedno ob vseh stvarih, ki jih v svojem privatnem službenem življenju tako naprej delamo, z enim očesom vedno gledati tudi, kaj se dogaja v državi in če kaj ni v redu na te stvari opozoriti, se angažirati, jih probati popraviti. Kadar je pa taka vlada, kot jo imamo zdaj, ki pa posega v neke temeljne stvari, ki jih ni možno potem v kratkem času popraviti, kot je naprimer zastrupitev vode ljubljanskega vodonosnika. Ko sem že prej rekel, te vode ne bo možno očistiti, ko bo enkrat zastrupljena v 50-ih ali pa 100-ih letih. Se pravi, ko pa gre za take stvari, je pa treba preprečiti. Je pa treba z aktivno državljanstvom, si užet čas, narediti vse, kar je v tvoji moči, zato da te najhujše stvari preprečiš. Poglejte, ker če se sprejme tak ali pa drugačna davčna stopna, ali pa če se sprejme tak ali pa drugačen nek ukrep, ki nima tako temeljne, bistvene važnosti, ne, ki se ga da mogoče z naslednjo vlado na prvi seji vlade popraviti, recimo. Tiste stvari, ne rečem, da niso pomembne, samo narobe razumeli, ampak pri tistih stvarih mogoče človek lažje potrpi pa reče, ok, bomo še malo počakali. Ampak pri takih stvarih, kot je recimo pohabljanje otrok v šolah, da se to v šolski sistem naredi, tukaj se bo naredila lahko v parih letih, se pravi do naslednjih volitev, nepopravljiva škoda na x, na stotih, tisočih, ne vem na koliko otrokih, ampak na zelo velikih otrokih in to je nepopravljiva škoda. To pa je treba preprečiti. Se pravi, in zdaj imamo pač opravka z vlado, ki hoče uvesti spremembe, kjer se bo naredila nepopravljiva škoda. In prav kanal C0, se pravi drekovod in pa uvedba LGBTQIA plus ideologije v šolah, so taki primeri in tukaj se je treba upreti. Ljudje pogosto rečejo, pa se brez veze, itak se ne da nič narediti. Oni bojo tako po svoje naredili. Kako jim odgovarjate? To je natančno tisto, kar si Janković želi, da bi vi mislili in da bi naprej govorili. Zdaj, če sem jaz Janković, jaz si želim čim več takih ljudi na naši strani. Se pravi, jaz si želim čim več ljudi, ki bo rekel, nič se ne da narediti. Se pravi, če to govorite, če to mislite, pomagate Jankoviću in delate točno tisto, kar on hoče. Jaz verjamem, da veliko ljudi, ki nam zdaj gleda, ne želi delati tisto, kar Janković hoče. In če hoče narediti nekaj, kar Janković res noče, potem morate prijeti v ponedeljek 26. junija, se pravi ta ponedeljek, ob 14:30 pred mestno hišo. Obeta se kar toplo vreme, tako da jaz vas vse prosim, da ko boste prišli, prijete ali s klobuki, ali s kapami, z čim bolj živopisnimi marelami za senco, tako da bomo tisto eno urco zdržali, da ne bomo preveč trpeli. Jaz mislim, da tudi, če pridemo v takem toplem, vročem dnevu, je določen znak. A veste, ker če pridejo ljudje takrat, ko so neki optimalni pogoji, rečemo, ja, vse je bilo optimalno, pa so prišli. Če prideš pa v težkih razmerah in recimo, da bo ta naslednji shod zaradi toplega vremena v tem vremenskem smislu zahteven, je to še dodaten znak, da ljudje pokažemo, evo, kljub temu, da je bilo vroče, smo prišli. Ampak kot rečeno, če bomo prišli s klobukami, kapicami, marelami, kakšno plastenko vode, bo to prav gotov lažje zazdržati in ne bo nobenega problema, pa tudi mi bomo vodo poskrbeli, tako da tiske pa vode s sabo ne bo prinesel, jo bo pa lahko tam dobil, ko jo bomo mi zrihtali.
Kako se pa Zoran Janković odziva na te proteste? Ga kaj prizadanejo, ga kaj bolijo, ali je uno, kako je že on pravi, ne može nam niko ništa, nihče nam nič ne more, jaz sem itak nad usodo. Ne. Jaz mislim, da on zelo trpi ob teh shodih, ne? Jih posluša. Jaz mislim, da ga ni človeka, ki bi si bolj dobro zapomnil, kaj je bilo vse izrečeno, pa kaj se je dogajalo na shodu in njega te stvari zelo motijo. Jaz vidim, da potem, ko se seja začne, rabi kar nekaj časa, da pride k sebi, enako tudi podžupan Čerin, ne, on mi vedno kakšno spusti potem ali na hodniku, ali v dvorani, ali pa tudi na sami seji, ne, pa kar začne polemizirati s kakšno stvarjo, ki smo jo tam povedali na shodu. Tako da oni zelo pozorno poslušajo, kar se dogaja. Mislim, da imamo v Zoranu Jankoviću pa njegovih podžupanih zelo zveste poslušalce in udeležence, sicer skrite za zidovi naših shodov, zato je zelo pomembno, da pridemo v velikem številu in da seveda tudi tam povemo prave stvari. In jaz mislim, da še ena stvar, to je pa moja naloga, da poskrbimo, da bo ti shodi prijetni. Se pravi, kljub temu, da se zbiramo zaradi neke zelo resne stvari, je pomembno, da se tukaj dobro počutimo, ne bom rekel, da se ravno zabavamo, ampak da se dobro imamo. No, in jaz napovedujem in obljubljam, da bo tako ta shod 26. kot potem tudi naslednji jeseni, da bodo prijetni, lepi dogodki, da se bodo ljudje tudi zaradi tega radi udeleževali. Seveda, ključna zadeva je pa to, da zaustavimo zastrupitev oziroma zaščitimo našo vodo, da je Janković ne zastrupi. V založbi Novo obzorje je ta teden išla nova knjiga Nadaljevanje knjižne uspešnice volilne prevare, se pravi foruma Sao Paulo. V njej avtor govori o volilnih prevarah in ena izmed zelo pomembnih prevar ali pa manipulacij, ki jo kulturni marksisti ali kakorkoli jim rečemo ali pa naša globoka država uporablja, je, da ljudi pred volitvami prepriča, da itak ni možnosti in da bo Janković itak zmagal. Karkoli boste naredili, je vse en in ljudje to kupijo. Vi ste šel v boj proti Zoranu Jankoviću in rezultat je pokazal to, da so ljudje to, da itak bo Janković zmagal, kupili, ker jih sploh ni bilo na volitve. Lejte, preč moramo vedeti, zakaj Janković lahko 16 let županuje in dela, kar hoče. Prvi zato, ker mu Kučan to dovoli. Drugič, ker mu sodišče to dovoljo. In tretjič, zato, ker smo mu mi to 16 let dovolili. Kje smo pa bili kakšni protesti proti njemu 16 let? Ne? 16 let, mediji so ga pustili primer, Kučan ga je pustil primer, sodišče ga je pustil primer. In človek dela, kar hoče, vmes pobaše 50, 60, pa še več milijonov, ne vemo, za 50, za 58 smo pa sigurni, ker vemo iz števil, ki so bile javno objavljene. Ne? Se pravi, s tem denarjem, z 58 milijoni, ne? Ali so to pufi, ki jih mu ni bilo treba vrniti, ali so to davki, ki mu jih ni bilo treba plačati, ne? In take stvari, ne? Ali zato se lahko ogromno stvari naredi, kaj bi mi naredili, kaj bi recimo Nova naredila z 58 milijoni? Vi nimate samo ljubljanskega župana, vi imate celo Slovenijo, 16 let. A je res, ali ni res? Prav, lejte, oni niso tako sposobni, kot mogoče ljudje mislijo, da so. Pač oni zaradi tega, ker jim sodišča dovolijo, da delajo, kar delajo, ne, to s pridom izkoriščajo. In mi seveda ne moramo zdaj vplivati na kratek rok, da bodo sodišča začela delati drugače. Ne moramo na kratek rok vplivati, da se bo vlada drugače obnašala. Lahko pa na kratek rok vplivamo prvič, da nehamo verjeti tisto, kar Janković hoče, se pravi, da se nič ne da narediti, in drugič, da naredimo vse, kar je v naši moči, da mu pokažemo in da tutej vladni zasedbi pokažemo, da nimajo prav in da jim ne bomo pustili, da bodo uničevali našo državo, naše otroke, našo vodo. Ne? In če bomo ljudje tako razmišljali, potem bomo imeli na naslednjih volitvah tako v Ljubljani, kot v Sloveniji drugačen rezultat. Če bodo vsi ljudje, ki ne marajo te vlade, ne, ali pa se ne strinjajo z uničevanjem vode, ali pa se ne strinjajo s pohabljanjem naših otrok v vrtcih in šolah. Ne? Če bodo vsi ti ljudje stopili skupaj in začeli kazati državljansko aktivnost, s tem, da se bodo udeleževali shodov, s tem, da bodo pisali pisma bralcev, s tem, da bodo naredili vse, kar je v njihovi moči, ne? Da pokažejo svoje nezadovoljstvo, potem bo na volitvah drugačen rezultat. Poglejte, kako si pa Janković lahko drugače predstavlja zadevo. Bo rekel, ja, lejte, tam nekaj ljudi veliko ni bilo, se pravi, vsi drugi se očitno strinjajo z mano. Tako on razmišlja, ne? In še celo do neke mere ima prav. Ne? Tudi, če se ne strinjajo z njim, tisti, ki se z njim ne strinja, pa nič ne naredi za to, da bi bilo drugače, na nek način mu pomaga. Tako da jaz si res želim, da bi napolnili ta trg pred mestno hišo v ponedeljek 26. junija, to je ta ponedeljek ob 14:30, ne? In bo pokazali človek, lej,
nimaš prav in prišli sem ti povedati, da nimaš prav in tisto, kar ti hočeš, da bi mi mislili, da se nič ne da narediti, evo, si že zgubil. Ne mislimo več tako. Ko pa gremo na konkretne številke, pa hitro ugotovimo, da ni tako močan, ne? Koliko glasov je bil izvoljen? Mislim, da četrtino glasov. Jaz ne bi osporaval tega, da... Ne, se nisem se osporavati, ampak govorimo o... On je bil izvoljen za 60% ob 50% udeležbi. Se pravi, dobil je dobro četrtino glasov, ne? Vseh glasov volilnih upravičencev. Ampak jaz mislim, da ključna stvar ni to. Ne? Ključna stvar je to, da smo ga mi 16 let pustili pri miru, da je delal, kar je hotel. Normalno, da so ga pustili pri miru vlade, če so bile njegove. Normalno, da so ga pustili pri miru sodišča, če so njegova. Ne? Normalno so pustili ga mediji, če so njegovi. Ampak ni pa normalno, da smo ga pustili Ljubljančak in Ljubljančani, ki nam je uničeval Ljubljano. To pa ni normalno. Ne? In to je treba spremeniti. In ko bomo to spremenili, ne? Ko bomo pokazali, da mu ne dovolimo več uničevati Ljubljane, ne? Potem tudi on ne bo več. In jaz mislim, da naslednje volitve, ne? Naslednje volitve noben več ne bo mislil, da so volitve vnaprej dobljene za Jankoviča ali pa za kogarkoli. Ne? Naslednje volitve bodo po mojem bistveno bolj poštene, bistveno bolj enakovredne, zato ker bomo mi zdaj štir leta vse mite, ki so jih uspeli vzpostaviti v Ljubljani, da je Ljubljana leva, da so Ljubljančani pač volijo vedno levo, da se itak ne da neče narediti, vse te mite bomo porušili, ker to nič od tega ni res. To so samo medijsko skonstruirane slike, za katere hočejo oni, da bi mi verjeli, da držijo. Ne, to ni res. To je vse medijsko skonstruirano in mi se pač moramo boriti, da bomo te slike naredili drugačne. Je pa se, če bo druga vlada, bo isto, vse, ki je bil Janša, pa ga tudi ni ustavil. To je za mene problem. Janković, kot veste, se je vedno hvalil, da z vsemi vladami dobro sodeluje, vključno z vladami Janeza Janše. Ne? To je res in tudi, pogledajte, njegov podžupan je Janšev minister. Ne? Se pravi, minister Boštjan Koritnik, ne? Je eden od najbolj odgovornih za to, da Janković danes lahko gradi. Eden najbolj odgovornih, ker bi kot minister v vladi moral razveljaviti gradbeno dovoljenje, ki je bilo izdano v nepravilnem postopku, ni bil integralni postopek, kjer bi se skupaj izdalo gradbeno dovoljenje in okoljevarstveno soglasje. In izdal ga ni pravi organ, se pravi, ni ga izdalo ministrstvo za okolje, ampak ga je izdala upravna enota. Se pravi, on bi moral kot minister to gradbeno dovoljenje razveljaviti, pa tega ni naredil. In seveda, danes je on nagrajen, ampak to ni kriv Janša. Problem je to, da Janša pravzaprav do zdaj nikoli ni sestavil vlade, ki bila ena normalna desna vlada, ampak je imel vedno noter v vladi leve izdajalce, ne, ki so pač štrika z Jankovićem, koliko so lahko in jih potem tudi Janković nagrajuje. Ne. Se pravi, on je nagradil tako načelnika upravne enote v času Janševe vlade Bojana Babiča, ki je danes direktor javnega podjetja, ljubljanskega javnega podjetja Parkirišča in tržnice, ne, in nagradil je Janševega ministra Boštjana Koritnika. To pomeni, da je imel Janša noter neke potaknjence, zaradi katerih ni mogel vladati. Ampak pač politična razmera v Sloveniji takrat so bila taka, da vlade drugač, ne, kot s temi ljudmi ni bilo mogoče sestaviti in meni to zelo žal. Jaz si želim, da bi enkrat volitve dale tak rezultat, da bi lahko Janša ali pa kdorkoli na desnici sestavil resnično desno vlado, ki bi naredila tisto, kaj je v Sloveniji treba narediti. To pomeni, da je treba nekako sestaviti, rečemo temu, slovensko desnico. Tako je. V tem trenutku je konstanta, edina konstanta Slovenska demokratska stranka, ki vemo, da bo ali zmagala ali druga, da bo dobila veliko, ampak to se je izkazalo, da to ni dovolj. Mm-hmm. Potrebuje podobne vrednostne stranke s podobnim vrednostnim sistemom, ki imajo skupaj 46 glasov, da bomo končno enkrat, mislim, da še nikoli ni bilo, imeli, rečemo temu, čisto vlado, tako kot je zdaj čisto leva vlada. Ne? To je nujno potrebno. Nova Slovenija igra neko oportunistično igro v tem trenutku, kaj bo po volitvah, bomo pustili te napovedi o tem, da ne bodo šli z Janšo, so samo do takrat, dokler do tega ne pride. Kaj pa vi? Boste šli samostojno na volitve, se boste povezovali z Logarjem recimo, s komerkoli? Jaz mislim, da zdaj celo Slovenija lahko vidi, da sem jaz zelo politično aktiven,
Na teh mestnih volitvah smo dosegli zelo dober rezultat in predvsem smo dobili možnost vpogleda v to, kaj se v državi dogaja. Jaz mislim, da tudi ljudje zdajle, ko gledajo moje aktivnosti potem, ko sem bil izvoljen za mestnega svetnika, vidijo, kaj pomeni Aleš Primc, ki je izvoljen na neko politično funkcijo. Jaz bom tudi naredil, mimo grede, po koncu vsakega leta bom naredil anketo o zadovoljstvu ljudi z mojim delom kot politika, kot mestnega svetnika v tem primeru, ne, in bom upošteval njihove predloge in nasvete, ne. Tako da mi delamo zelo resno na izgrajevanju stranke, delamo za ljudi z močjo, ki jo imamo, ta moč sicer zdaj ni velika in si pa želim, da bi po naslednjih letih, po naslednjih volitvah bila v naslednjih letih večja moč in seveda, če bo Slovenija izvolila tako močno programsko stranko, kot smo mi, potem seveda se bo v zelo kratkem času nekatere stvari postavile na svoje mesto, tako kot morajo biti. Kar pa zadeva sodelovanje z Anžetom Logarjem, lahko jaz rečem, da je najin pristop v političnem delovanju nekoliko različen. Jaz sem, kako bi rekel, zelo programski človek, se pravim, z nekimi zelo jasnimi programskimi izhodišči, z nekimi zelo jasno določenimi temami, kjer ne popuščam in kjer ustrajam na svojih pogledih, zato ker se mi zdi, da so pravi, naprimer družina, mama, oče, pomoč starejšim, pomoč vsem s posebnimi potrebami, ko gre za vodo in tako naprej. Tudi videli bodo ljudje, kako se bom zdaj zauzemal v teh 4 letih za dvigala, ki sem jih obljubil na mestnih volitvah in tako naprej. Medtem ko se mi zdi pri Anžetu Logarju je bolj ambicija graditi eno močnejšo platformo, močnejšo skupino ljudi, kjer daš malenkost na stran programska izhodišča zato, da se lahko z več ljudmi pogovarjaš. Ta način me ni tako blizu, tako da jaz želim seveda Anžetu Logarju vso srečo pri tem njegovem poskusu, pri tem njegovem projektu. Sam se pa vidim, kot rečeno, v bolj programskem delovanju, kjer ne bom prisiljen za to, da bom z nekom lahko sodeloval se odreči svojim stališčem. Jaz enostavno sem v politiki zato, ker delam tiste stvari, ki mislim, da jih je treba narediti in če bi moral zato, da bi imel kakšen glas več, ne, se odreči svojim stališčem, potem bi zgubil pravzaprav razlog, zakaj se jaz politiko sploh ukvarjam. Za konec še ena ocena stanja aktualnega, govorimo na državnem nivoju, recimo glih področje, ki ga vi zelo poudarjate, ne, zakon o dolgotrajni oskrbi je bil suspendiran, novi je nekje, naj bi se nekaj z njim dogajalo, cene v DSO-jih gredo kljub nasprotnim napovedim, gor dolgotrajna oskrba je pa ni praktično, mislim, je ampak zelo, zelo problematična. Jaz mislim, da lahko ljudje vidijo, da vse, kar smo v referendumski kampanji govorili, se izkazuje za resnično. Ne? Zakon o RTV-ju, zdaj lahko vsi ljudje vidijo, bo pripeljal do levo monolitne RTV Slovenija, to, kar smo govorili, da se bo zgodil. Zrušitev zakona o dolgotrajni oskrbi, ne, je pripeljalo do višjega cen oskrbe v domovi za ostarele in pa zato, da denarja, ki bi bil namenjen starejšim pri dolgotrajni oskrbi, še vedno ni. Oni se spomnite, so rekli, ja, mi bomo takoj po referendumu bomo šli pripraviti zakon in bo že takoj z novim letom bo že nov zakon. Se spomnite, kako so to govorili? Pa lagalne. S 1. marcem bo to že vse funkcioniralo. Kje, lejte, ni ne 1. marc, ne 1. april, ne 1. maj, ne. A veste, se pravi, vse, kar so govorili, se izkazuje za laž, ne. Oni so pravzaprav, ljudje zdaj lahko vidijo, tudi tisti, ki so glasovali za njih, ne, da so jih naplahtali. Vse tisto, kar so oni govorili, enostavno drži. Potem so rekli, ja, z več ministrstvi ne bo večjih stroškov. Ja, pa so zadnjič prav ob razpravi v državnem zboru priznali, da so večji stroški, ne. Sami so priznali, da so večji stroški, zaradi pač novih ministrstv. Se pravi, ljudi so naplahtali in zdaj na nek način to, da so zrušili dobre predloge na referendumu, ne, se jim vrača kot bumerang. Se pravi, če bi oni na nek način tiste stvari, ki so bile na referendumih o dolgotrajni oskrbi, predvsem dolgotrajni oskrbi, ta se mi zdi bistven, ampak res bistven zato, ker ljudje zaradi tega, ker so ta zakon takrat sprejeli, slabše živijo. Ne? In to tisti ljudje, ki že itak težko živijo zaradi tega še slabše.
Ne? In jaz si želim, no, da bi ljudje končno enkrat spoznali, da bi se jim odprle oči, da ne bi več gledali Pop TV-ja, PR TV Slovenija, pa da bi gledali bolj Novo 24. Veliko ljudi mimo grede, veliko ljudi mi reče, jaz gledam samo še Novo 24, od drugod posod lažejo. Tako da jaz upam, da bo veliko ljudi to spoznali, še več ljudi in da bo tudi to en pomemben prispevek k temu, da bodo naslednje volitve drugačne. Predvsem, jaz večkrat nagovarjam, ljudje ne smejo reči se vse in ostati doma. Udeležba nekako pred vsakim volitvam ankete kažejo tam, lahko zmaga leva, desna stran. Na koncu se zdi, da so levi volivci bolj zvesti, gredo na volitve. Zdaj, če gledamo tam, kjer zmaguje zgodovinsko leva stran, se pravi v mestnih jedrih in tako naprej, je udeležba zmeri višja, na podeželju udeležba pada. Govorili smo tudi o razlogih, da se ukinjajo volišča in tako naprej, ampak še zmeri ta apatija nekako prehaja na rečemo, izven mest. Ne? Jaz mislim, da bodo morali ljudje. Ne? Tukaj, a veste, mi se ves čas trudimo nastaviti ogledalo politiki, medijem in tako naprej, ampak mislim, da bo treba nastaviti ogledalo tudi ljudem. Z vsem spoštovanjem, ne? Ampak ljudje bodo mogli ugotoviti, apatija, da nisem šel na volitve, me je pripeljala do tega, da imam nižjo penzijo. Apatija, da nisem šel na volitve, me je pripeljala do tega, da mojega otroka v šoli prepričujejo, da ne spremeni spol. Apatija, da nisem šel na volitve, me bo pripeljala do tega, da ne bom mogel več natočiti vode iz pipe pa jo spiti. Ne? Se pravi, apatija, ne, te je pripeljala do tega. Se pravi, pa ne enega, dva apatija, ampak to na 100 000 ljudi. Ljudje bodo se morali zavesti svoje demokratične odgovornosti, da so s tem, ko grejo na volitve, odgovorni za to, kako bodo živeli. Ne? Mi smo sorazmerno še mlada demokracija. Ne? Ampak ljudje bodo morali se zavedati. Drugače ne bo šlo. Da odločajo o svojem življenju. Da s tem, ko grejo na volitve, odločajo o tem, koliko bo cena kruha, koliko bo cena mleka, kakšne bodo pokojnine, kakšno bo zdravstvo in tako naprej. O tem odločaš, ko greš na volitve. Ne pa o tem, a ti je Janša česar ali pa te ni, ali so domobranci bili dobri, ali so bili partizani dobri, ali je cerkev pokvarjena ali ni. Ne? A veš, se pravi, ljudje bodo morali, ne? Žal bo ta šola precej draga, ne? Se pravi, ta mandat bo zelo draga šola za ljudi tega učenja demokracije, ker bo veliko ljudi bistveno slabše živelo, kot so pa živeli prej. Ne? Veliko ljudi, ki jim je Janša vlada mrsikaj dala, jim ta ne bo dala, ampak bo še tisto vzela, kar jim je Janša vlada dala, kar se je že zgodilo, mi grede, za spremembo zakona o obdavčitvi plač in tako naprej. Se pravi, lejte, to so stvari, kjer bo potrebno nastaviti ogledalo ne samo politiki, ampak tudi ljudem. Ljudje, ko greste na volitve, odločate o tem, kako boste živeli. S tem, takrat, ko se odločate, a grem na shod pred magistrat, ali pa grem na shod v Tuparju, ali pa grem na shod kamorkoli že, ne? Odločam o tem, kakšen signal dajem. Če me tam ni, bo Golob ali pa Janković mislil, ah, se dobro delam. Če bom tja prišel in bo pokazal, da se ne strinjam s tem, bo dobil signal, ne delaš dobro. Ne? Ljudje enostavno se morajo zavedati, da njihova dejanja štejejo, da so pomembna. In jaz sem se odločil, da tudi, jaz sem bil včasih, če se spomnite, zelo prizanesljiv do ljudi. V tem smislu sem rekel, ja, so ljudje zavedeni in tako naprej. Ampak enostavno, mi se ne moramo več ujčkati ljudi pa reči, ja, ste zavedeni, pa ste spet napako naredili. Ne. Enostavno, če si odrasel, odgovoren človek, mora začeti sprejemati tudi odgovornost za svoja ravnanja in ne samo jamrati. A veš? Ne? In meni tisti, ki mi reče, ja, zdaj sem pa v trgovini so šle stvari za 50% gor, meni se je pa penzija povečala pa za 5%. Koga si pa volil? Ja, Goloba. Ja, pa bod pa tih. Ne? On je to napovedal, ne? A veš, pa bod pa tih. On je itak rekel, da on ne rabi še dodatnega Jurja na leto več, ko bo itak samo neumno si porabil. No? Si ga slišal, pa si ga vsem volil. A veš, tako da, ampak lej, nočem reči za nazaj, da se jezim na njega. Ampak lej, drugič drugačen red. Ne? A veš, tako da jaz mislim, da je potrebno tudi ljudem povedati počas, da je neko doba odraščanja in te osnovnošolske demokratične vzgoje za nami in da se moramo končno zavedati, da ko gremo na volitve, ko se odzivamo ali se pa ne odzivamo na stvari, ki so slabe v družbi, ne, s tem dejansko vplivamo na to, kako sami živimo. Tako da jaz si želim, da tudi ljudje, ki me danes poslušajo, ne razumejo, da jih kregam ali pa da
da imam kaj proti njim, ampak enostavno si želim, da počasi, tako kot v življenju, je vsakmu normalno, da prevzema svojo odgovornost kot oče, kot v službi in tako naprej, da jo začnemo prevzemati še v družbi. In če bomo to delali vsi, potem bodo naslednje volitve čudovit rezultat. Aleš Primc, hvala za konec, še vabilo za ponedeljek. Se pravi, v ponedeljek 26. junija ob 14:30 vsi pred mestno hišo, sabo pa prineste plastenko vode, klobuke, kape in pa dežnike, da nam ne bo prevroče. Hvala lepa. Drage državljanke, dragi državljani, vam pa tudi hvala, da ste naj spremljali. Postanite, če še niste aktivni državljani in sodelujte pri upravljanju te države. Hvala lepa in lahko noč.